Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu novic. V državnem zboru bo potekala seja preiskovalne komisije o ugotavljanju zlorab v slovenskem zdravstvenem sistemu na področju prodaje in nakupa žilnih opornic. Eden največjih problemov slovenskega zdravstva je zagotovo korupcija pri nabavi zdravil in opreme. To je problem, o katerem se veliko govori, storjenega pa ni prav veliko. Spomnimo, da v Nemčiji ista žilna opornica stane 300 evrov. Na Poljskem se je prodajala za 240 evrov, pri nas pa za enak izdelek potrošnik odšteje 1350 evrov. In to še ni vse. V Ljubljani se je recimo prodajala po različni ceni, kot pa v Mariboru, kar kaže, da se nabavne službe sploh ne pogovarjajo med seboj. Danes pa bodo na to temo zaslišali Mirana Lotriča, Tomija Davidoviča, direktorica podjetja za medicinsko opremo Tomi FE Mojco Goričan in nekdanjega pomočnika direktorja za nabavo v UKC Maribor Petra Weisensteinerja. Vladi Mira Cerarja se očitno hudo mudi začetkom gradnje drugega tira, saj bo v državnem zboru seja kolegija predsednika državnega zbora. Na to sejo pa so uvrstili tudi obravnavo predloga zakona po nujnem postopku o izgradnji, upravljanju in gospodarjenju z drugim tirom železniške proge Divača-Koper. Danes pa bo izrečena sodba Milku Noviču, ki je obtožen umora direktorja Kemijskega inštituta Janka Jamnika. Tožilka Blanka Žgajnar ustraja pri svojem, da je Novič kriv in zanj zahteva najvišjo zaporno kazen, to je 30 let. Čeprav obramba ves čas poudarja, da obremenilnih dokazov zoper Noviča ni. Sicer pa bo že čez nekaj ur jasno, ali gre slovenskemu sodstvu na bolje, ali pa se še naprej vrti v začaranem krogu montiranih procesov. V vojašnici Edvarda Peperka v Ljubljani pa se začenja državni turnir v organizaciji Specialne olimpijade Slovenije in Centra Janeza Levca iz Ljubljane. Več kot 100 športnikov s posebnimi potrebami iz 30 ustanov se bo tako pomerilo v namiznem tenisu. Kristjani po vsem svetu pa obeležujemo veliki četrtek, ko se spominjamo Jezusove zadnje večerje. Po celi Sloveniji se začenjajo slovesni obredi pred največjim krščanskim praznikom Velika noč. Pa še vremenska napoved, da vidimo, kakšno vreme nas čaka za praznike. Danes bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Popoldne bodo v notranjosti posamezne plohe. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22 stopinj Celzija. Po noči se bo v večjem delu Slovenije pooblačilo. Jutri bo zjutraj in dopoldne pretežno oblačno, popoldne pa delno jasno. Nastale bodo krajevne plohe, ki se bodo nadaljevale tudi v noči na soboto. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, ob morju 13, najvišje dnevne od 16 do 21 stopinj Celzija. Drage gledalke in gledalci, najlepša hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si. Ob 19.30 pa ne zamudite oddaje Aktualno. Lep dan še naprej in nasvidenje.